s odlokom o plovbnem režimu sprejemamo ureditev, ki določa torej režim plovbe, vhodna mesta, se pravi pristanišča in vse ostalo, kar se tiče plovbe na bazenu dolvodno od Krške elektrarne proti nuklearni elektrarni in pa seveda proti Brežiški elektrarni. Sicer pa ta odlok ureja plovbo z vsemi plovili razen s tistimi na motorni pogon. Namreč plovila na motorni pogon pa se urejajo z uredbo, ki jo izdaja država. Plovba na motorni pogon definitivno bo mogoča, kajti mogoča je tudi že gor vodno od elektrarn. Gre samo za to, da se pač ureje za vsako elektrarno posebej in za vsako elektrarno posebej je potrebno voditi tudi v celoten postopek. To seveda zahteva določen čas in tudi nekoliko nenavadno je, da pravzaprav na isti reki moramo vsakič znova voditi te postopke. Vendar ne glede na to, mislim, da bo enak režim tudi dol vodno, torej bodo dovoljena tudi plovba z motornimi plovili do določene kubature oziroma moči motorja. Predvidenih je nekaj vstopnih točk na samem bazenu, tako da to je sicer v samem odloku bolj podrobno precizirano, tako da tukaj ne bom pač tega našteval.